Danes smo se odločili s Tomažem, da vam pokažemo v kombinaciji z vinom. Pripravimo en recept, en lokalni recept iz lokalnih sestavin. In sicer bomo naredili karpačo oziroma tatarca iz soške postrvi, sveže, v kremi dimljenega krompirja z ajdovim hresinom in timjenom. Tako ji bomo odstranili kožo. V bistvu volje samo poveže ribo, mu doda tisto sadno noto in ne prekriva tega nežnega okusa postrvi ali pa morskih kakšnih brancinov in takih stvari. No, da skončamo ta naš krožnik. Jaz bom porabil en modelček, da bo pač malo lepše zgledlo. Meni se je zdela ta ajdov hresin kar primeren, da dodamo temu krožniku še hrustljavost. Če obrnemo, izvolite in dober tek. In dobrodošli na Grad Kromberk. Izbranemu krožniku smo izbrali vino iz kmetije Prinčič, linijo Mihael Chardonnay. To je vino, ki je bogato, lepo. Vino je zorelo eno leto v hrastovem sodu, tako da je dobilo prave tenine in okuse. Thank you.